upam, da deluje tako, kot bi morali, vsaj tako, kot piše, bomo videli. Ampak v vsakem primeru bom kar začel s prvim vprašanjem. In to je hčerka, ki hodi še v vrtec, ima epilepsijo. Zanima me vaš pogled na to bolezen oziroma če in kako ji lahko pri tem AIQ metoda pomaga. Pri epilepsiji pomoč AIQ metode v takem stanju je izključno pri delu s starši, se pravi, kako razložiti, pokazati, pojasniti dogajanja v okolju, v katerem hčerka živi, da ima takšno stanje oziroma da ima takšno reakcijo v obliki epilepsije. Zdaj, kar je bilo skupno vsem primerom, ki so bili take vrste, kot je ta, je bilo, da je bila v otroku zelo visoka napetost oziroma da je otrok imel v svojem telesu zelo veliko potlačenega stanja ali pa recimo, tako pravi, kot to imenujemo, potencialne energije, ki jo je zadrževal stran od glave, ki jo običajno to dela z zakrčenim prsnim košem, omejenim ali pa plitkim in hitrim dihanjem, zakrčenostjo in negibljivostjo v ramenskem obroču ter močni zakrčenosti ali pa premočni zakrčenosti v vratu, s katero v bistvu otrok zadržuje napetost v trupu, še posebej v trebušni votlini, in jo ne spusti gor. Se pravi, dejansko ta zgornji del telesa, ramena, še posebej ramena, vrat, tudi čeljust in te mišice tukaj zadaj okrog spodnjega dela lobanje, okrog atlasa, drži napete in v bistvu jih uporablja kot neke vrste pokrov ekonom lonca, kjer je noter v loncu izjemno velik pritisk, ampak ta pritisk mora za vsako ceno zadržati noter v loncu, da ne gre ven iz njega. In seveda ko pa popusti, ko ne more več zadrževati ta pritisk spodaj, kar prej ali slej se zgodi oziroma pride do rednih dogodkov, ki jih lahko poimenujemo kaplja čez rob ali vreme ali nek dogodek, ki mogoče sploh ni nič posebnega. Lahko rečemo dostikrat takim dogodkom ali pa reakciji osebe, da je to alergična reakcija ali pa da iz muhe naredi slona. Seveda pride pa do tega, da se ta energija prehitro, preveč burno, preveč eksplozivno preseli zgoraj v možgansko votlino, kjer v bistvu toliko dvigne potencialno energijo v možganski votlini, da pride do dejansko epileptičnega napada, kjer se potem višek te potencialne energije, ki je toliko močna, da dejansko začasno ustavi delovanje možganov, spremeni v tresenje, v močno sunkovito gibanje ali pa tudi oglašanje in se skozi to tresenje sprosti višek te potencialne energije, ki se je prej nahajal v trebušni votlini, ven iz telesa in se ta potencialna energija zniža in potem je pač vse spet tako kot prej. Seveda, ker je pa stanje v okolju, v katerem tak otrok živi, enako kot prej, se pravi vzroki za to, da ima otrok kronično povišan pritisk v sredini, v trebušni votlini ali pa v trupu, se z epilepsijo v bistvu samo začasno zmanjšajo, ker otrok spremeni to energijo v neko sunkovito gibanje. Ne uredijo se pa na učinkoviti ravni, da bi bili drugačni, ampak so zaradi strahu pred novim napadom, je ta napetost še višja. Seveda še pol se kar naprej ponavljajo, dokler se ali telo
spremeni delovanje, da proizvaja manj življenjske energije, da se otrok umiri ali pa da se mirneje vede ali pa pogosto pride do spremembe prehrane, da otroku bolj paše jesti hrano, ki nima toliko visoke učinkovitosti, presnove iz kemične v življenjsko energijo, in se na ta način v bistvu umirja ali pa najde neko drugo dejavnost, kjer višek te potencialne energije sprazni ven v drugi obliki in se s tem seveda tudi pogostost epileptičnih napadov zmanjša. Se pravi, za epilepsijo velja relativno podobna razlaga in podobni vzroki kot za astmo, o kateri sem govoril par dogodkov nazaj. In kar se tiče vpliva AIQ metode na zmanjšanje tega, deluje pa na starše oziroma starša, en od njih ali pa idealno oba, gresta v učenje AIQ metode, kjer v bistvu z kombiniranjem razumevanja teh pravil, fizikalnih pravil pretvorbe potencialne v kinetično energijo in kinetično v potencialno, z razumevanjem, kaj so to občutki, kaj so čustva, kaj so impulzi, kaj je vedenje, kaj je vpliv, kaj je nemoč, kaj je bes, kaj je jeza, kaj je strah, kaj je žalost. In z vajami, ki se jih učijo v sklopu učenja AIQ metode, kjer povečujejo stik med telesom pa med zavestjo in povečujejo zavedanje samega sebe, kakšni so, kdaj so takšni, kako se na njihovi telesno podzavestni ravni lahko ustvarjajo napetosti, ki jih širijo v prostor, brez da se zavedajo tega, hkrati pa ta širitev v prostor lahko zelo in običajno tudi zelo močno vpliva na otrokovo vedenje, še posebej zato, ker otrok nagonsko poskuša se vesti tako, da zmanjša obremenitev staršev in na sebe prenese določeno vedenje ali pa določena čustva, ki jih potem ali zadrži v sebi ali jih pa na nek drug način izrazi, lahko skozi epileptičen napad ali pa skozi kakšno drugo obliko, kot je vrtoglavca, slabost, vročine in podobne stvari. In bolj kot starša skozi učenje AIQ metode opazita, občutita, kakšen je ta njihov, ajmo reči, podzemen del, podzavesten del odnosov v družini, ko lahko začutita v sebi določena prej potlačena ali popačena čustva, ali pa opazita, da se v določeni situaciji ne odzoveta z najbolj primernim, avtentičnim in učinkovitim čustvom, ampak uporabita neko drugo čustvo, se pravi, ne vem, namesto jeze jok, namesto strahu smeh, namesto hrepenenja žalost in podobno. Potem se začne ta zmeda in nerealno stanje odnosov v družini urejati in je potem vedno manj nerazčiščenih stvari, vedno manj je prikrivanja, popačanja, zadrževanja ali pa tudi laganja v družini in seveda se pritisk v taki družini zniža. Pogosto je tudi zraven preobremenjenost enega od staršev, ki je pod prevelikim stresom v službi ali doma ali zaradi vplivov okolja, sosedov, staršev, starih staršev in podobno. In potem bolj kot to znata določati in spreminjati, bolj se pritisk v družini niža, še posebej je pri odpravi ali pa pri pomoči pri zmanjševanju epileptičnih napadov pomembno, da ženska, se pravi v tem primeru mati hčerke, počasi razvije sposobnost, da zmanjša notranjo napetost, da zmanjša notranji pritisk, da gre v stanje umirjenosti, ne samo v zavesti, ampak tudi v telesu, kjer zna telo in zmore in se ne boji telesa sprostiti in ga začutiti takšnega, kot je, ker lahko potem, ko pride v stik s hčero, njeno povišano notranjo energijo prenese na sebe,
ona jo pa zaradi višje čustvene zrelosti in odraslosti seveda drugače uporablja in drugače na njo reagira in se s tem v bistvu niža povprečen pritisk v hčerinem telesu in je potem potreba, da ima hčerka zgornji del telesa kot pokrov ekonomlanca vedno manjša in je potem tudi aktivacija varnostnega ventila na ekonomlancu v obliki epilepsije vedno redkejša, manj pogosta in manj močna. Teda, to je o tem. Drugo vprašanje. Pred 2 letoma so takrat 13-letnem sinu v bolnici odstranili noht na palcu desne noge, ki se je zarasel v meso, zaradi česar je že prišlo do vnetja. Noht je zrasel na novo, vendar se mu še vedno zarašča v meso, tako da vsakih 45 dni hodi k pedikerki, ki mu noht uredi, ta se pa vedno znova in znova zarašča v meso. Kljub temu, da vsako jutro in vsak večer mesto zaraščanja namaže s kremo. Lahko to prosim pojasnite skozi AEQ metodo. V tem primeru govorimo o nepravilni strukturi palca desne noge. Se pravi, struktura je nepravilna v tem, da prihaja do pretirane rasti mesa, zaradi katerega meso rine v noht in v bistvu noht potem deluje, kot da se noht vrašča v meso, čeprav v bistvu meso pritiska na noht. Zdaj, taka sprememba strukture palca je posledica spremembe funkcije palca. Se pravi, pri AEQ-ju vedno gledamo na stvari skozi pravila ali pa zakonitost povezave med strukturo in funkcijo, o kateri sem že tudi večkrat govoril, kar pomeni struktura določa funkcijo, funkcija pa vpliva na strukturo. Kar pomeni, če imate tukaj v tem primeru probleme strukturo, ki je nepravilna, se pravi, zaradi tega pride do vraščanja, ki se kar naprej ponavlja, se pravi, tukaj govorimo o kroničnem vraščanju, kar pomeni, da je to del, pri katerem AEQ vam lahko pomaga, da spremenite okoliščine, v katerih prihaja do tega kroničnega problema, in ko spremenite okoliščine, se seveda potem tudi lahko spremeni kroničen problem v drugačnega ali pa ga običajno, če delate na pravilen način, odpravite kroničen problem in ga ni več. In zdaj tukaj očitno pomeni, da je funkcija desnega palca nepravilna in zaradi nepravilne funkcije mora prihajati do spremembe strukture. In zaradi spremembe strukture prihaja do kronične napake v delovanju desnega palca, ki jo opisujete v svojem vprašanju. Zdaj, kakšna je funkcija desnega palca na nogi? Funkcija desnega palca na nogi je, da dokonča odriv desne noge od tal, ko se premikamo naprej. Se pravi, če hočemo telo premakniti naprej, da gremo naprej nekam, se najprej pač stopimo na desno stopalo in potem desno stopalo, skrajšanje mišic zadnjega dela telesa, potiskamo nazaj, se pravi pod medenico za medenico, in bolj ko gre desno stopalo nazaj, bolj ko imamo kratke mišice med desno peto, na grobo rečeno, čeprav v bistvu se ta linija začne pa glih pri desnem palcu, se pravi pri nohtu desnega palca, gre linija pod palcem, preko stopala, preko pete, čez ahilovo tetivo, čez mečo, zadnjo stegensko mišico, ritno mišico, desne strani pa se pa gre pa križno proti levi rami, kjer se zaključi na levi dlani. In krajšanje teh mišic v bistvu odrine celotno telo naprej. In je desen palc zadnja točka, kjer se desna noga stika s tlemi in se odriva od tal, in ta pritisk desnega palca v tla omogoči kvaliteten premik celotnega telesa naprej. Zakaj je to pomembno? Zato, ker če ta funkcija desnega palca ne sme biti spoštovana ali pa je ovirana ali omejevana na pač določen način, potem
se potencialna energija oziroma kinetična energija, ki pride v desen palec, da z njo naredite pritisk v tla in se s tem ta kinetična energija s pritiskom v tla spremeni v potencialno energijo, ki potem premakne po zakonu o vzajemnem učinku telo naprej, dobite, se pravi, pride do normalnega delovanja, do normalnega prenosa kinetične potencialne energije za potrebe hoje. Če pa se ta kinetična energija ne sme spremeniti v pritisk palca v tla, ki bi odrinil telo naprej, potem se pa kinetična energija, namesto da bi šla v tla in iz tal pol se spremenila v gibanje telesa naprej, spremeni v povišano potencialno energijo v desnem palcu. In ta povišana potencialna energija v desnem palcu, ki je relativno velika stvar, če hočete, če si predstavljate, koliko energije gre iz desnega palca v tla, da se odrine celotno telo naprej, se potem v palcu zaradi napačne funkcije spreminja v drugačno strukturo in se potem ta potencialna energija spreminja v divjo ali pa pretirano rast mesa. In zdaj pretirana rast mesa seveda zahteva pretirano energije od zadaj, ker če od zadaj energije ni, nima meso od kje se ustvariti. Torej, pri takem stanju, kot je to, če bi prišla, če bi oče, pač, da je postavil vprašanje oče, mama, ne vem, prišla na individualno obravnavo, bi iz tega lahko z zelo veliko verjetnostjo sklepal, da nekdo ustavlja ali omejuje ali zavira napredek sina, da mu ne omogoča ali odsvetuje ali omejuje, da stopa naprej zaradi različnih interesov. Zdaj, običajno je glavni interes, da starš na podzavestni ali pa tudi na zavestni ravni omejuje, zavira razvoj sina, ker ne želi zaključiti starševski odnos. Ker če bi zaključil starševski odnos, ki se zaključi, ko se sin osamosvoji in gre po svoji poti in se od staršev in starša zamenja za partnerja, v tem primeru za recimo partnerko, pride do tega, da bolj ko starš zmanjšuje starševski odnos z odraščanjem sina, bolj bi se moral krepiti partnerski odnos med staršem tega sina in drugim staršem tega sina. In zdaj, če je čustvena zrelost med staršema taka, da partnerski odnos med njima ni dober ali pa da ni funkcionalen, da sta odvisna od tega, da je otrok tisti, ki mora ostati v družini, zato da partnerski odnos ne pokaže dejanskega stanja, potem pride do tega zaviralnega vpliva na otroka, ki hodi naprej in se razvija v odraslo osebo v naslednjih, zdaj je star verjetno, zdaj je star 15 let, kar pomeni, da čez 3, 4, 5 let bi se mogel že po zakonu časa konkretno osamosvojiti in v bistvu mamo zamenjati za novo žensko, mlajšo žensko, ki bi potem nadaljevala mamin vpliv na sina in postala njegova partnerka, žena in potem mati otrok in tako naprej. In zdaj v takem primeru pride pogosto do tega, da ker je partnerski odnos med staršema neprimeren, potem ni enem ali drugem staršu ali pa obema v interesu, da se otrok osamosvaja skladno z recimo tem zakonom časa in potem pride do tega, da se otrok čuti, da more se ustavljati, da more zadržati, da se ne sme učinkovito odrivati od desnega palca in zaradi tega se mu v desnem palcu pretirano povišuje potencialna energija, ki bi morala biti usmerjena v razvoj in odraščanje njega kot osebe, tako se pa spremeni v razvoj mesa v palcu in s tem v bistvu se mu kronično ponavlja ta problem z nohtom desne noge, nohtom na palcu desne noge, ker kaže na kronično neurejenost odnosov v tem okolju, v katerem on živi in se razvija.
Torej, v tem primeru se, glede na to, da je star 15 let, običajno že kombinira tako, da se pri starših, da starša gresta v primerne programe ali pa do primernih učiteljev, tam 3. ali pa 4. stopnje, ali pa na programe, ki jih imam na spletu, ter gresta v dvigovanje čustvene zrelosti, da opazita, kje točno, ali pa da veliko bolj točno opazita, kje so težave, ki jih imata med seboj, zaradi katerih se te težave potem kažejo na kroničnem problemu pri otroku. Potem se pa še tudi, oziroma otroku najstniku, potem se pa tudi, ko enkrat starša že konkretno spremenita ta, ali pa bolj razumeta, v katerem grmu tiči zajec, potem pa se lahko tudi sina uči AIQ vaje, pa se na njem naredi 3 ali pa 4 aktivne individualne obravnave, kjer se mu poveča zavedanje nad zeleno lučjo in rdečo lučjo v tem primeru in se mu pomaga na ta način, da dohiti tisto, kar je zamujeno bilo, in se potem seveda ne dviguje potencialna energija več v palcu, ker se zaradi bolj normalnega gibanja naprej se ta kinetična energija, ki pride v palc, spremeni v premik telesa, ne pa v rast divjega ali pa v neprimerno pretirano rast mesa na palcu. Tako, tretje vprašanje. Kako AIQ gleda na krčne žile? V družini imamo po očetovi strani težave s krčnimi žilami. Za njim je kar nekaj operacij, nekaj od njih ga še čaka, operirajo po delih, težave ima v obeh nogah. Sem v poznih 30-ih in že zaznavam, da bom kmalu imela tudi sama večje težave s tem. Za zdaj je bil moteč le estetski element, zdaj pa ga vedno bolj spremlja tudi bolečina. Včasih konstantna in topa, včasih ostra in špikajoča. Preventivno delam vse, kar je v moji moči. Knajpanje, redno gibanje, dvig nog večkrat na dan, kompresijske nogavice, razna mazila. Glavni razlog ali pa najmočnejši vpliv, tako kot AIQ metoda vidi stanje v telesu in krčne žile kot take, je povišana napetost v nogi. Se pravi, spet je tukaj podobno kot pri prejšnjem vprašanju, govorimo o strukturi in funkciji. To, da krčne žile same po sebi so nepravilna struktura, nepravilna struktura pa je vedno posledica nepravilne funkcije, in v tem primeru govorimo o tem, da je nepravilna funkcija nog, ki v bistvu, tisto, kar sem prej razlagal o palcu, se tukaj v bistvu razširi na celoten del noge, kjer je v njej previsoka potencialna energija oziroma je pretočnost in funkcija noge, katere funkcija predvsem, da potencialno energijo, ki jo imamo v trupu, spremeni skozi kinetično energijo v gibanje telesa v določeno smer, premik, naprej, nazaj, levo, desno, je taka, da v takem primeru je v nogi previsoka potencialna energija in premajhen pretok kinetične energije v katerokoli smer, ali v tla ali pa od tam nazaj gor. In zaradi tega je pritisk v nogah povišan, in zaradi tega, ker je pritisk v nogah povišan, je v bistvu gostota ali notranja napetost nog previsoka in potem seveda je pritisk na ožilje temu primerno povišan in zaradi tega pride do spremembe strukture ožilja, ki so pač del strukture nog, in kaže na to, da tukaj imamo kronično nepravilno funkcijo, ki se razvija s časom v kronično nepravilno strukturo. In tudi že sam to, kar ste napisali, kakšne so standardne preventive, kakšna je standardna preventiva za krčne žile, se pravi knajpanje, redno gibanje, to je spet, da spraznete, da sproščate energijo iz nog v neko ali skozi gretje pa hlajenje ali skozi gibanje, kjer noge v bistvu
kjer noge sproščate, v bistvu zmanjšujete potencialno energijo s tem, da jo spreminjate v hojo, tek ali kolesarjenje in podobno. Dvig nog večkrat na dan, to bom že potem, če to pogledate skozi to logiko pritiskov, ko sem prej razlagal, vam že to pove, če vam to pomaga, ker vam pa dejansko začasno olajša, pomeni, da s tem zmanjšate pritisk v nogah, ko noge dvignete gor nad medenico, se pritisk nog preseli v trebušno votlino in imate pol recimo pritiska v glavi lahko več, če bi šli prav tisto, da visite recimo na glavo, se takrat potencialna energija iz nog preseli v glavo in se potem v lubanjski možganski votlini toliko poveča, da imate pol težave, ker vam imate občutek, da vam bo glava eksplodirala. Kompresijske nogavice, če pogledate z logike, nogavice pritiskajo na nogo in ji s tem pomagajo vzdržati pritisk, ki od nekje prihaja, ker pa se vedno treba vprašati, kakšen pritisk, proti kakšnem pritisku vam pomagajo kompresijske nogavice. Se pravi, mislim, da sem prejšnjem liveu razlagal o fasciji in tam sem tudi razložil, kak aekovid fascijo, ki v bistvu deluje kot neke vrste kompresijska nogavica, ki poskuša držati stvari skupaj, kljub temu, da je noter v nogi v tem primeru toliko povišan pritisk, da hoče nogo razširiti na ven. In seveda potem je pritisk na ožilje, ki pa seveda sami vedete, da obstaja jasno krvni tlak ali krvni pritisk, pomeni, da tukaj govorimo o funkciji pritiskov in zdaj jasno je, da če imate v nogi previsok notranji pritisk, potem tudi krvni pretok, ki je odvisen od krvnega tlaka, ne more biti funkcionalen tako, kot se šika in potem dejansko je pretok krvi skozi noge vedno bolj, recimo tem, omejevan ali omejen ali len in seveda se potem pride do spremembe strukture ožilja, ki kaže na spremenjeno funkcijo ožilja in iz tega lahko dobite ven, da je glavni razlog pri krčnih žilah povišana napetost v nogah, ki pa je običajno, sploh pri ženskah in tudi pri moških, sem mogoče majčkeno manj, pokazatelj, da ta oseba je pod prevelikim pritiskom, se pravi, da breme, ki ga ima na sebi, je takšno, da ga težko nosi in če ga želi nositi, da se ne sesuje pod bremenom, da ne poklekne, da ne pade, da ne pobegne stran od tega bremena, mora držati noge napete in hkrati govorimo o kroničnem bremenu, kar pomeni, da je njena, lahko rečemo na nek način, usoda ta, da more pač nositi neko breme in da nima sploh možnosti to breme odvreči stran ali ga pa urediti potrebno, da to breme dejansko zmanjša ali ga odloži. In v takem primeru seveda pride do tega, da ima kronično povišano napetost v nogah, ker recimo, če vi, ne vem, nesete iz trgovine 2 polne vrečke stvari, ki ste jih nakupili in imajo te 2 polne vrečke, ne vem, 10 kil, če hočete vi to nositi, imate takrat v nogah višji pritisk, višjo napetost, kot če teh vrečk nimate. Razlika je ta, da ko vi te vrečke prinesete domov, pa jih date pač iz rok dol, se začutite olajšanje in se pritisk nog zmanjša ter se s tem razbremenite. V primeru krčnih žil je pa očitno, da ta pritisk je stalen, kroničen in da se ga ne zavedate oziroma ne morete točno določiti, kje nastaja, zakaj ga imate in kaj bi mogli narediti, da bi bilo drugače. Predvsem zaradi tega, ker je tukaj očitno že po očetovi strani, imate v podzavestnih vzorcih ali pa lahko rečete v krvi, to, da je tako vedenje, tak odnos do napetosti, do obremenitev in to, da pač moram držati, kot stoično držati in čakati, da bo nekaj boljše ali pa da bo pač tega konc v vašem podzavestnem sistemu in v bistvu zaradi tega, ker ponavljate podobno vedenje, s tem, da tukaj ne govorimo o identičnem copy-paste vedenju, da delate iste stvari kot oče, ampak v
učinkovitosti urejanja odnosov in učinkovitosti uporabe čustev je očitno podoben odnos, da se potem seveda zaradi podobno popačene funkcije more priti tudi do podobno popačene strukture v obliki krčnih žil. In rešitev, ki se pri AEQ-ju dobi za tako stanje, da se to postopno uredi, sam računati morate, da tukaj, da recimo pri krčnih žilah običajno traja leto do 2, da dovolj dvignete čustveno zrelost, da dovolj dvignete občutek, zakaj obstanete, zakaj ste v paralizi, takrat, ko bi morali narediti nekaj, da bi to, kar vas bremeni ali pa breme, ki ga nosite, uredili in ga odložili ali šli stran iz nekje, kjer ne morete stvar spremeniti in čakate in ste čist primer in imate seveda noge ful napete, da lahko to naredite, ampak ker tukaj ne mešati, tudi na prejšnji odgovor za pavc bi nekdo pa rekel, sej, pa pomeni, da če se bo sin veliko ukvarjal športom, pa bo veliko tekel pa hodil, bo to energijo dajal ven in bo s tem s pavcem manj težav, v bistvu kratkoročno, dolgoročno bo pa prišli pač do tega, da ker bo zlorabljal v tem primeru šport, bo zaradi tega dobival kazni, kar pomeni, da se mu bojo nohti še hitrej ali pa še več jih bo, še na levi strani se mu bo stanje začelo slabšati, ker ni problem v tem, da morate dati energijo ven, ampak je problem, da je treba najti, zakaj se kar naprej ponavlja in kaj kar naprej vrača nazaj to napetost, in enako je tudi pri krčnih žilah, tako da redno gibanje seveda pomaga, ampak zelo hitro lahko pridete v zlorabo rednega gibanja in potem namesto, da bi urejevali tisto, kar je dejanski problem pa vzrok za krčne žile, se raje z rednim gibanjem umaknete stran iz problema in pustite, da se bo problem rešil sam. Problem se pa, če se že rešuje sam, se bo skoraj nikoli ne bo rešil v vašo korist, ampak prej v vašo škodo. Tako. Mislim, da je bilo dovolj obsežno razloženo, da bo uporabno za razumevanje. Tako da za danes se vam zahvaljujem za pozornost. Upam, da vam bojo odgovori uporabni. Če vidite, da vam to koristi in vam pomaga, se subscribite, zato da boste dobili obvestilo, kdaj bo, pa bo lažje. Če imate pa kakšno vprašanje, jih pa pošljite na mail delavnica@aeq.si. Pa lep pozdrav.